ima človek fizično telo in hkrati nevidno psihološko, razumsko in duhovno dimenzijo, ima tudi Zemlja svojo zunanjo in notranjo razsežnost. Zunanje značilnosti nekega področja ali kraja določajo kvaliteto življenja, enako tudi običajnim čutilom nevidne značilnosti pokrajine in mest nenehno vplivajo na nas. Tako psihološko kot energijsko. Albert Einstein je že davnega leta 1925 dejal, da je po splošni teoriji relativnosti prostor brez etra nepojmljiv, saj se po takšnem prostoru ne bi mogla širiti svetloba, prav tako pa ne bi bilo nikakršne možnosti za obstoj standardov prostora. Iz tega lahko sklepamo, da je eter nekakšen kalup, skozi katerega se prevajajo energije. Če bi gledali znotranje ravni planet Zemlja kot celoto, bi videli, da je v tej subtilni dimenziji to videti kot tak izjemen preplet, omrežje, kanalov, nadijev, meridijanov. Ne? Tako kot v človeškem organizmu ali pa človeškem eterskem telesu je tudi eterski plašč Zemlje preplet. Od tod potem raziskujemo različne tokove, energijske sevanja, kanali, ne? To je zelo povezano s tem vitalnim plaščem Zemlje. Seveda pa obstajajo potem še globine, ne? Onkraj etra obstajajo še dimenzije, kjer so ravno tako prepleti tokov. Posebna so tista mesta ali pa kraji, kjer se pretakajo energije vertikalno, kar pomeni iz najbolj zunanjega sveta, se pravi najbolj pozunanjenega, otipljivega v tistega najglobjega duhovnega. Meni, da so tudi neke vertikalne silnice, ne, tako kot v človeku, ne, kjer čakre upravljajo to nalogo, da povezujejo človeka kot duhovno notranje bitje ali misleče ali čustvojoče bitje s fizičnim telesom in da se mi tega vsega zavedamo. Tako tudi planet kot celota in prostor in narod in zemlja, vode, oceani, vse to ima podobno upetost v duhovne globine. Vsako mesto ima svojo posebno psihoenergijsko kvaliteto, večdimenzionalno globino, ki daje mestom svoj karakter, vzdušje in atmosfero. Vsako mesto ima neko svojo tako mandalično strukturo in vsako mesto ima svojo pomembno vlogo v organizmu Slovenije, ne? Maribor ima čist posebno vlogo, drugačno kot jo ima Ljubljana. Energija, ki jo daje Maribor, je zelo vezana tudi na, se pravi, ta umetniški vidik je zelo izpostavljen, ne? Sicer pa je linija, ki zelo teži k harmoniji, povezanosti, zlitosti, ne? Tako nekako, da celo Slovenijo poskuša nekako povezovati, sintetizirati, mogoče bolj na liniji psihe, recimo čustvenega življenja, ne, se pravi, tam noter daje magnetizem, Ljubljana je pač bolj ta kreativni vidik, ne. Tako, mislim, za vsako mesto bi se dalo, vsako mesto bi se dalo z tega zornega kota raziskovati. In bi bilo prav, da bi v tem organizmu Slovenije vsako mesto imelo svoje močno žarišče, svoje močno življenje. Ne, ni v redu, da se vse tako centralizira v Ljubljano, ker to je tako, kot če bi v fizičnem organizmu rekli, da je pomemben samo en organ in bi ga samo tja dovajala, se kri, recimo kri teče po celem telesu, tudi v mezinc, ki je navidezno nepomemben z vidika, ne vem, kaj če primerjaš s srcem, ne, ali pa z možgani, recimo, ne. Ampak celoten organizem tvori celoto. Ne tvori celote samo Ljubljana in tudi v Sloveniji vsako mesto moral bi delati na tem, da se vsako mesto in podeželje vse, da se razvija in da je tam vir življenja za ljudi, ki tam živijo. Ne, da se vse steka Ljubljano. To je v bistvu hromljenje Slovenije kot organizma, šibitev. Ne? To pomeni, da samo tukaj se zbira energija, vse ostalo je pa tako plahlo.
Ne, in to ni v redu. Ne. Slovenija kot celota, pa že itak je to majhno področje. In vsak kotiček mora biti pregneten, prežet s skrbnostjo, s pozornostjo, s delovanjem ljudi, vsem tem. Ne. Rečemo, da tako kot vsi drugi kraji so mesta še prav posebna, ker so bivališča pač človeštva in so zgrajena z nekim zelo posebnim namenom. Običajno so mesta gradili tudi dejansko na točkah, kjer so energije, ki prihajajo ali zemlje, ki nekako notranje oblikujejo določen predel, določeno naravo, imajo neko posebno moč, svojo potenco. Čeprav, seveda, jasno je, da so bivališča ljudje gradili na področjih, ki so bila za njih varna in perspektivna za življenje, pa vendar je ta energijski vidik imel tudi v preteklosti nek svoj pomen, na katerega so morda prvi graditelji mest reagirali nagonsko. Ne moramo vedeti, ali so dejansko se zavedali zelo racionalno, da obstaja tudi še neka globja dimenzija. Vendar vsaj preko nagonov smo ljudje že pač naravno povezani tudi z energijami prostora. Tako da mesta predstavljajo zares izjemno potentna središča, v katerih si ljudje pretežno pridobivamo neke globe izkušnje, se učimo socializacije, odnosov. Ne? In seveda vsak, tudi mesto kot celoto, bi lahko gledali kot neke vrste čakro, glede na večji organizem seveda, ki je recimo narod, država, no? Pač ta teritorij, znotraj katerega obstaja določen narod in vsako mesto ima neko svojo funkcijo, vlogo, ki deluje kot čakra. To pomeni, da prevaja neke izjemno pomembne notranje energije, ki to mesto oživljajo, ki dajo neko specifiko, poseben karakter, posebne značilnosti določenemu mestu. Ne? Zato se tudi Ljubljana razlikuje od Novega mesta, od Maribora, od Kranja, od Nove Gorice, Kopra, drugih mest. Ne. Vsako od mest ima neko prav svojo posebno, samo zanj značilno, unikatno kvaliteto, ki jo prispeva v celoto tega naroda, recimo tega področja, na katerem živimo. Ne. Tako da pretirano poveličevanje enega mesta na račun drugih je neumestno. Čeprav je res, da tako kot organizmu so nekateri organi bolj vitalnega pomena, naprimer srce, če preneha delati, vemo, kaj se zgodi, ne, če pa imaš okvarjena ledvica, je seveda tudi to zelo lahko usodno, vendar kljub temu lahko še nekaj imaš možnosti, da se prilagajaš oziroma da izboljšuješ stanje, ni tako usodno recimo ali pa katerikoli drugi organ. Tako tudi določena mesta imajo seveda večjo vlogo. Ljubljana pač kot, tudi kot glavno mesto Slovenije pomeni, da več energije, bolj kompleksno, se pravi, da deluje bolj kot ena izjemno večdimenzionalna mandala ali kot eno ogromno križišče mnogih energij. Druga mesta pa mogoče malo manj, ampak imajo pač neko svojo vlogo, nek svoj pomen in šele vsa ta mesta kot celota kot ustvarjajo v bistvu neko entiteto oziroma to ta mogočen organizem, znotraj katerega pa živi en narod. Ne. Tako da ima in vlogo čakre, prevaja energije vitalne, čustvene, mentalne, kreativne, duhovne. Ne. To je preplet ne, vsega, kar se pač znotraj mesta dogaja. Ne. Energijski prostor je ves čas v izmenjavi z energijskim poljem človeka. Čutila, s katerimi merimo zunanji svet, imajo sposobnost zaznati tudi tisto, kar je bolj pretanjeno in ne tako dostopno. Nekateri predeli mest so energijsko močnejši. Lahko bi rekli, da so nekakšni energijski vrelci, ki imajo na nas vpliv, ki je nezaveden. Pač
človek, ki živi v določenem predelu Ljubljane, se niti ne zaveda, zares kaj je tisto, kar vpliva na počutje, tudi na samo mentaliteto, način razmišljanja. Zato ljudje tudi sami nekako gravitiramo lahko k enemu predelu Ljubljane. Mogoče nam je ljubše živeti v Trnovem, ali pa nekateri bi rajši živeli v Mostah. Ne? Čeprav lahko ne iz nekega čist funkcionalnega smisla ali pa namena, ne? Da bi rekli, ja, v Mostah zato, ker je tam klinični center, ne? Ali pa v Trnovem zato, ker je tle, ne vem, mogoče tale špica ali kitajzga. Ne? Gre čist za neko nezavedno resonanco energijsko, ki jo človek v sebi nosi in tudi določenega kraja, ki zanj ima nek potencial. Lahko to pomeni, da je nekaj, kar je z nami zelo uglašeno, se pravi, se tam zares dobro počutimo zaradi uglašenosti, ali pa nekaj, kar bi sicer bilo za nas dobro ali pa koristno, česar v sebi nimamo nujno razvitega, pa nas ta vibracija okolja nam pomaga, da nekako rastemo preko svojih zmožnosti, da se trudimo iti čez tisto, kar sicer že obvladamo. Ne? Tako recimo pač Bežigrad mogoče ima to izrazito vibracijo, ki stimulira grleno čakro, tudi to je poslovni center, bolj biznis, ne, se dogaja tam. Se pravi, nekaj, kar je visoko, kako bi rekla, tip intelekta, ki je zelo okreten, ki je na liniji ekonomije mogoče. Ne. Vibracija, ki je poživljajoča, to je en vidik, to je tisto, kar človek, kar recimo tisti, ki živijo tam, pa to, kar se tam dogaja, prinaša. Seveda ima Bežigrad potem seveda še neko globjo dimenzijo, ki je vezana bolj na vpliv Kamniških Alp. Ne. Pa vsak predel Ljubljane ima to energijo, s katero človek nezavedno pač resonira. Ne. Stara mestna jedra pričajo o bogati zgodovini, lahko rečemo, da imajo tudi mesta svoj energijski spomin? Ja, seveda. Če gledamo zornega kota teh subtilnih energij, se pravi te neke razsežnosti, notranje, ki je skrita za zunanjo obliko, seveda lahko razmišljamo potem tudi v tem kontekstu, da vsi procesi, vse, kar se v mestu dogaja, pušča nek svoj odtis v tej notranji globi dimenziji energij, ne? In je to tako, kot bil nekak mehek vosek ali plastelin, čeprav ta energijska dimenzija je bistveno finejša od te prispodobe, ki sem jo uporabila, pušča nek vtis in ta vtis se lahko oblikuje bolj trajno v določenem predelu mesta, kar tudi pomeni, da potem povratno nazaj vpliva na ljudi z vsemi tistimi dogodki, ki so se v določenem predelu zgodili. Tako da mesto ima spomin in v tej zelo globoki razsežnosti, duhovni, energijski, se ohranja zgodovina vsega, kar se je v določenem mestu kadarkoli dogajalo. Ne. Stara mestna jedra seveda predstavljajo neke vrste srce mesta. Ne? Tam se je vse začelo in se je oblikovalo in morda tudi stara mestna jedra najbolj v sebi držijo tisto primarno bit, tisto primarno energijo, ki je v določenem mestu prisotna. Zato je zelo pomembno negovati, skrbeti, ne? Za stari del, ohranjati, kolikor se le da, tisto, kar je zelo značilno, ker to je tist, bi rekla, najstarejši obraz, to je v bistvu zgodovina določenega mesta. Ne. Sej potem itak, ko se mesto širi, nastajajo nove stavbe, zgradbe, se oblikuje na svoj način in s tem odraža duha časa, v katerem je nastajalo. Ampak staro mestno jedro ali pa sploh ti začetki, kjer se je mesto začelo graditi in postavljati kot neke vrste srčika, kot jedro vsakega mesta, skozi tisti predel mesto diha ali pa deluje kot skozi srce. Ne, to je nekaj, kar poganja energije potem po celotnem mestu, ne glede na to, kako je potem veliko in široko. Lahko je takih mestnih jeder tudi več, ne, ni nujno, da je samo eno. Seveda, mislim, za Ljubljano, pač je stara Ljubljana tisto, ne, ta mesta naša niso tako velika. Če bi gledali New York ali pa, ne vem, toliko milijonska mesta, bi seveda najdi lahko več takih centrov, ki tvorijo potem celoto. Ne. Če ne pa to zelo, zelo, zelo pomembno
da je ta del, kolikor se da, da ga zares negujemo in zelo skrbno ravnamo z njim. Skozi večja mesta tečejo tudi reke, ki dajejo mestu posebno vitalno energijo. Vsi elementi, ki gradijo mesto, še posebej pa element vode, imajo seveda zelo velik pomen. Ne? Vodo simbolično lahko povežemo s to dimenzijo življenja, ki mu pravimo čustva. Pravi ta čustvena globina, ki na nek način predstavlja sposobnost oglaševanja z vsebino, ne, se pravi s tistim, kar je notranje. In voda, element vode je zelo pomemben in v prihodnosti bo še veliko bolj pomemben. Voda je poseben simbol, ne, voda življenja, rečemo, ne, živa voda. Torej nekaj, kar je prinašalka, živi tok življenjske moči, življenjske energije, nekaj, kar prinaša svežino, kar prinaša nekaj, kar je novo, ne. Vodo ne moreš stopiti dvakrat, kar pomeni, da je simbol prenavljanja življenja. Življenje se ves čas spreminja, ves čas se prenavlja, pa vendar v neki najglobi biti esenci ostaja enako. Ne? Se pravi, in voda na tak način vpliva na mesto. Ne? In tako kot sem prej omenila za stara mestna jedra, bi rekla, da bi ljudje, meščani nekega mesta, morali zelo skrbno negovati vodo, ki teče. Da ne omenjam pač vidika fizičnega preživetja, da brez vode itak ne moreš živeti fizično. Ne? Se pravi, da bi negovali to, ker je to kot simbolično tok tistega zelo žlahtnega, skritega notranjega duhovnega bogatstva, ki ga človek v sebi ima in ki priteka v nas kot življenjska sila, kot moč spreminjanja, kot moč rasti, moč zorenja. Tako da posod tam, zato tudi pomen mostov, pomen rek ali pa takih sotočij, kot je tukaj, je zelo velik, ne, kjer se stakneta dva mogočna toka, čeprav tukaj se ne stakneta, ampak se Ljubljanca v bistvu razcepi. Ne. In nekako ima to na mesto predvsem vpliv življenjske energije. Tam, kjer teče reka, so ponovadi tudi močni energijski kanali, močni nadiji, ki so tako kot žila, po kateri teče kri. Ne. Čeprav je to močen tok, ki nekako celotno pokrajino, celotno mesto oživlja na poseben način. Ne.